Joj, kdo me moti? Kaj se dogaja z zemljo? Poklicala bom pomočnike. Jaka iz Afrike. Sara iz Rusije. Rona iz Azije. Rok iz Južne Amerike. Združite moči in rešite zemljo. Skauti, vi ste moje edino upanje. Veter! Zemlja! Voda! Ogenj! Srce! Igrat, z gitaro roki poskuša si pit in
Kakšen scout, ko srček zadim. No, no, skoč! Fajn se prim, fajn! En korak, tako težko se zdi, a skupaj zmogli smo ga vsi. V strah nemir, pozabljeno je vse, iz rok v roki ne bojimo se. Solze smih v naših saočih, kjerkoli smo, Kaj će mi si šli vršt u vodu?